Najprej maraton, zatem še ovire, po suhem in po mokrem. 25 tekmovalcev iz 5 držav se v teh dneh v Lipici miri v spretnostni vožnji, eno in več vprek. Ste že kdaj bili v Lipici? Že, tudi tekmovali smo v Lipici. Zelo zadovoljni, sam vreme nam zdaj malo nagaja. Ne? Vreme ni najbolj prijetno. Nekateri pa adrenalin iščejo drugje, z iskanjem zaklada denimo. Ogled zemljevida, krajši pomenek in gremo. Po napornem iskanju pustolovke zadovoljne. Sledi spoznavanje lipicancev z nekaj nežnosti. In kaj so se dekleta med animiranim ogledom naučila? Da konj sliši 7-krat več kot mi, da ne smemo hoditi, ne smemo z nogami biti preveč blizu njega, ko nam lahko stopi na noge. Kako govori, kako sliši, kako se z njim komunicira, kaj narediš, da sta prijatelja, da uživata oba, da ne samo človek. Drugi pa si konje raje le ogledujejo, na varnostni razdalji. Kaj vam je pa najbolj všeč bilo do zdaj? Vse mi je bilo všeč. Vse enkratno, sploh konji so ne tako čudovite živali. Z bogatejšo vsebino, strokovnim pristopom in dobro promocijo se v Kobilarni želijo še bolj približati obiskovalcem in mnogi se redno vračajo. Z obiskom smo, lahko rečem, kar zelo zadovoljni. Tudi v primerjavi s prejšnjimi leti so finančni kazalci zelo dobri. In kar je še posebej pomembno, prireditve, ki jih organiziramo, so vse po vrsti dobro obiskovane. Veliko jih prihaja kar s kolesi. In tu je še igrišče za golf, kjer je prav danes potekal čezmejni turnir. Vsak dan se tu preizkuša vsaj 40 igralcev. In to čez vse leto, še posebej po zimi, ko igrišča po Sloveniji mirujejo. Zadovoljni smo s ponudbo, mislim, da je potrebno pa še najti kaj malo več denarja za Lipico, da investira v infrastrukturo, ker ponudba sam golf je premalo. Fitness bazen bi bila prava stvar, dodaja. Dober gospodar ne tarna. Vlaga v dejavnost in jo nadgrajuje sproti, da ga ne povozi čas. So na to pristojni pozabili?